Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dobrodošli na virtualnem odprtju razstave fotografij Marka Vogriča z naslovom Nono Franc, Gorica Dachau, fotopismo iz taborišča. Z odprtjem razstave Marka Vogriča uradno odpiramo tudi naš letošnji razstavni program, torej razstavni program v sinagogi Maribor. Ta dogodek je obenem tudi del projekta Šoa Spominjajmo se, s katerim vsakoletno zaznamujemo 27. januar, Mednarodni dan spomina na žrtve holokausta. Prvič od začetku delovanja našega javnega zavoda pa se je primerilo, da novo programsko leto začenjamo z virtualnim dogodkom. Žal nam aktualne okoliščine in veljavni predpisi ter ukrepi ne dovoljujejo, da bi organizirali dogodko živo z obiskovalci. Zato bomo tudi v mesecu januarju vse preostale dogodke, ki jih organiziramo v okviru projekta Šoa, spominjamo se, organizirali v virtualnem okolju. Vabim vas, da nas spremljate na naši spletni strani, na naši Facebook strani in v drugih socialnih omrežjih, kot so Instagram, Twitter, Flickr, YouTube. Hkrati pa seveda spremljate tudi programe, ki jih za vas pripravljajo drugi organizatorji v sklopu projekta Šoa, spominjamo se 2021. Ko spregovorimo o taborišču smrti in tovarni smrti, se z grenkobo zavemo, da pravzaprav govorimo o največjem delovnem in uničevalnem nacističnem koncentracijskem taborišču Auschwitz, ki je obenem tudi najbolj množično grobišče druge svetovne vojne. Med delovanjem tega taborišča od leta 1940 do 1945 je bilo v njem nasilno prekinjeno življenje več kot milijona ljudi, tudi otrok iz vse Evrope. Toda zgodba o Auschwitzu, kakor tudi o drugih, nič manj okrutnih nacističnih koncentracijskih taboriščih, se je začela že slabo desetletje prej, s postavitvijo prvega nacističnega koncentracijskega delovnega taborišča Dachau. Goriškega fotografa in zamejskega Slovenca Marka Vogriča veže z nekdanjim nacističnim taboriščem Dachau zelo osebna družinska zgodba. Preden se podamo po poti njegovega fotopisma iz taborišča, pa predajam besedo Borisu Hajdinjaku, direktorju Centra judovske kulturne dediščine Sinagoga Maribor. Pozdravljeni v Centru judovske kulturne dediščine Sinagoga Maribor. Sicer najmanjše javne kulturne ustanove v Sloveniji, ki se, kot že ime pove, ukvarja s kulturno dediščino najmanjše izmed manjšin v Sloveniji, to je z Judi. Prav zato smo seveda veseli in počaščeni, da gostimo razstavo Marka Vogriča z naslovom Dachau, ker je seveda sam pripadnik manjšine zamejskih Slovencev iz Italije in ker je seveda manjšina tudi kar se tiče tematike. Namreč zgodbo svoje družine, preživelih taboriščnikov, je pripravljen deliti z nami in z vami. Takšni bi morali biti še več. Hvala mu. Dachau kot pojem je eden izmed sploh ključnih pojmov, kar se tiče nacizma, ne samo neskončnega sveta zla, ki ga predstavlja koncentracijsko taborišče. Namreč Dachau je bilo prvo koncentracijsko taborišče, kot so bili nacisti, zelo kmalo, manj kot 2 meseca po prevzemu oblasti. To je torej taborišče, na katerem je prvič stal napis Arbeit macht frei. Na enem izmed teh fotografij seveda ta napis ne vidite, sicer jasno povedite ta znamenita vrata, kjer je bilo seveda mišljeno izjemno cinično, da skozi delo se bodo zaporniki, ki so tukaj noter, osvobodili do smrti. To je tudi taborišče, ki so prvič postavili krematorij. Morate se zapomniti, da leta 1933, ko je začel delovati krematorij v Dachau, krematorij ni bil takšen vsestransko sprejeti pojav, kot je danes. Ljudje tistega časa so smatrali to, da nekoga upepelite kot nekaj zelo groznega. Zelo redki so seveda to sprejemali. In tudi zaradi tega so se zagotovo načrtno nacisti odločili, da bodo seveda prvotno relativno malo številne, kasneje pa seveda če dalje bolj številčne žrtve, najprej v Dachau, potem pa v mnogih nacističnih taboriščih upelili. Namreč ravno zaradi tega, ker je bilo to samo seboj povezano z nečim, kar je predstavljalo izničenje, torej nobenega spomina na s temi ljudmi več ne ostane. In ne nazadnje, Dachau je bilo taborišče, kjer je do konca vojne ostala tudi šola za paznike drugih taborišč.
kar pomeni, da, kot sem rekel na začetku, Dachau res, ne samo da je prvo, ampak res je ključno taborišče za razvoj nacizma. Ne nazadnje je Dachau tudi izjemno pomemben za slovensko zgodovino. Žal, še vedno ne vemo natančnega števila ljudi iz Slovenije, ki so bili v Dachau. Smatramo pa lahko, da jih je bilo verjetno okrog 3500. Zdi se, da je vsaj polovica od teh tam ali pa kje druge umrla. To je dodatni razlog, zakaj je takšne zgodbe, kot je tale tukaj, treba vedno znova in znova govoriti in nas spominja na to, da žal še nismo vsega, kar bi bilo potrebno na tem področju naredili. Marko Vogrič se je rodil leta 1961 v Gorici. Tam še danes živi z družino in ustvarja. Po poklicu je inženir elektronike, a strast za fotografijo mu je že kot otroku zbudil oče Zdenko, ki je bil sicer navdušen amaterski fotograf in vrsto let aktiven član goriškega fotokluba skupina 75. V klub je od 80-ih let članjen tudi Marko Vogrič, trenutni podpredsednik kluba, vendar se je sam s fotografijo začel aktivno ukvarjati šele po letu 2000. Marko Vogrič ustvarja pretežno v črno-beli analogni tehniki, s kamero obscuro ali angliško pinhole kamero, s katero najpogosteje snema in zanj značilne mišje perspektive. Uporablja tudi vintage fotoaparate vseh formatov in z njimi preizkuša nekonvencionalne tehnike, kot je na primer cross process. Tehnika povečav je pretežno tradicionalna na želetinski srebrobromidni papir, svoje raziskovanje fotografskega medija in izraznosti pa je obogatil s starimi tehnikami tiska, na primer s cianotipijo in tehniko Van Dyck Brown. Doslej je sodeloval pri različnih razstavah in natečajih, je pa tudi soavtor fotografskega dela raznih knjižnih publikacij. S svojimi fotografskimi deli je umetniško opremil izdajo zbirke poeziji Klaudije Vončina Mozaiko, Mozaik in zasnoval platnico za knjigo Emocioni, iste avtorice. Opremil je tudi stenski koledar in prispeval fotografije za koledarski del zbornika Goriške Mohorjeve družbe za leto 2018. Svoja dela v zadnjem desetletju redno razstavlja tako na skupinskih kot tudi samostojnih razstavah na obeh straneh slovensko-italijanske meje. Avtor je razstave Nono Franc, Gorica Dachau, fotopismo iz taborišča. Prosim, da nam predstavi svoje delo. Razstava o dachauskem taborišču je nastala skoraj naključno. Približno vsakih 5 let smo se z družino napotili v Dachau, taborišče tudi, zato ker je tam pokopan moj ded. On je bil deportiran v Nemčijo leta 1944 in je takoj po osvoboditvi lagerja umrl. Zato ima tam grob v mestu Dachau. Mi ga obiščemo, da pogledamo grob, očistimo in tako naprej. Leta 2010, ko je bila ena taka polokrogla obletnica, smo obiskali tudi lager. Jaz sem se takrat ubadal tudi s fotografijo s kamero obscuro in zato sem rekel, dajmo pa posneti lager s kamero obscuro v spomin na Nonota Franca. Serija fotografij na razstavi jih je 9, predstavlja nekako pod taborišnikom se pričenja na peronu s tirom, kamor je prispel vlak, ki jih je pripeljal. Na to so videli vhod v lager in sledijo fotografije iz taborišča, to se pravi barake, ograja, elektrificirana ograja. Ni bilo pa to samo taborišče, kjer so oni tam bili in delali, je bilo tudi uničevalno taborišče in zato so imeli tam uničevalne stroje kot vislice, pa plinsko celico. Tukaj je niša, v katero so spuščali strup. Medtem, ko so bili noter taboriščniki, so se tušali oziroma so mislili, da se prhajo, tam pa so jih zastrupili. Konec poti je bila seveda
krematorij. Fotografije so posnete iz posebnega zornega kota, vse so posnete iz tal, iz nekakega pogleda mrtvega ali skoraj mrtvega taboriščnika. Omenil sem, da so bile fotografije posnete s kamero obskuro. To se pravi s primordialnim aparatom, ki nima leče, ampak uporablja samo majhno luknico, da izostri ali skoraj izostri sliko na film. Vse je upravljeno v kemijskem tradicionalnem postopku, to se pravi fotografija na film, razvito in povečano v temnici na fotografski papir. Kamera obskura omogoča posebno oziroma skoraj bi rekli neskončno globinsko ostrino, kar se vidi na primer na tej sliki. Kot boste opazili, na nobeni sliki ni praktično človeka, tudi če je takrat ob obisku taborišča bilo vse polno ljudi. To je pa drugi efekt ali prednost kamere obskure, ker zahteva zelo dolge ekspozicije, to se pravi, da vse, kar se giba, ljudje ali tudi drevesa v vetru, se zabrišejo. V tem primeru so se zabrisali vsi ljudje, ki so bili tam prisotni in to daje še tak hujši vtis. Cikl črno-belih fotografij iz Dachaua, ki ga je Marko Vogrič posnel leta 2010, zaznamuje posebna starinska patina, ki jo je fotograf dosegel tako z uporabo kamere obskure, lukničarke ali pinhole kamere, kot tudi z izbiro žabje ali v avtorjevi interpretaciji mišje perspektive. Perspektiva pogleda od spodaj navzgor je v zadnjih letih zelo značilna za Vogričevo ustvarjanje, saj mu ponuja možnost vpogleda v bistvu podob z drugačnega zornega kota. Tokrat z izbiro te iste perspektive avtor le še stopnjuje izrazno pripovednost svojih fotografij, v katerih lahko, kot je zapisal umetnostni zgodovinar Saša Quincy, ob Vogričevi razstavi Dachauskega cikla v Goriški sinagogi zaznamo tesnobne občutke padlega, ponižanega in pobitega človeka. Vogričeve fotografije ob tem odlikuje tudi izostren čut za izbiro motivov, ujetih geometrične kompozicije in estetsko-lirični vtis, ki ta fotografska dela odmika od gole dokumentarnosti. Štimunga Vogričevih del pa nas ne nazadnje opominja, da smo soočeni z nečim nedoumljivim, zloveščim in obenem zelo osebnim. Marko Vogriču je v fotografije uspelo prenesti občutek za brezčasno spominjanja, porojenega iz zgodovinske realnosti prostora in usode posameznika v tem prostoru. Njegova dela pa je tako mogoče brati tudi kot intimna pisma, spisana iz sedanjosti o preteklosti v pomen prihodnosti. Fotograf ta intimna pisma namenja svojemu dragemu nonotu Francu, ki ga pozna le iz spomina tistih, ki so nonota preživeli. Razstavo fotografij Marka Vogriča smo pripravili v sklopu projekta Šoa spominjamo se 2021, ki sta ga podprla mestna občina Maribor in veleposlaništvo države Izrael. Razstava bo v sinagogi Maribor postavljena do konca aprila 2021. Kakor hitro se bodo sprostili ukrepi za preprečevanje širjenja bolezni COVID-19 in bo tudi sinagoga ponovno odprla svoje vrata za obiskovalce, vas prijazno vabimo k obisku in ogledu razstave fotografij Marka Vogriča z naslovom Nono Franc, Gorica Dachau, fotopismo iz taborišča. Do takrat pa spremljajte programe in vsebine, ki jih bomo objavljali na naši spletni strani www.sinagogamaribor.si in v družbenih omrežjih Facebook, Instagram, Twitter in Flickr ter na YouTube. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav!